Sašo Mahnič, ki je pred letom in pol zbolel za tumorjem ob hrbtenjači, od operacije okreva v bolniškem staležu. Njegova partnerka Olga pa je brezposelna, zato so jim priskočili na pomoč. Hišo smo začela že zelo dolgo nazaj, 6 let nazaj graditi, ampak naj v bistvu bolezen Sašotova ustavila, tako da smo v bistvu potem nekako obmirovali. Ne. Pa je pa v bistvu bilo tako, da so se ljudje zaradi njegove bolezni javili in smo skupaj z Rdečim križem začeli akcijo. Zelo veliko ljudi se je vključilo s finančnimi sredstvi, potem več kot 30 donatorjev, moram reči pa, da tudi zelo veliko posameznikov, prostovoljcev. Tudi več kot 30 Sašovih sodelavcev iz Adrie Mobil, ki je sicer prispevala 5000 evrov, približno toliko pa še zaposleni. In tudi v prihodnje bomo skrbeli za to, da se bo Sašo vrnil v delovno okolje, delovno mesto zagotovo ga čaka in seveda pomagali bomo tudi njegovi družini v celoti. Obnova je stala približno 50 tisočakov. Material in brezplačne oziroma cenejše storitve pa so prispevali obrtniki. Hiša še ni čisto opremljena, že v sredo nam je obljubil mizar, da bo pripeljal kuhinjo, ki jo zdaj ni imel čas montirati. Imamo naročene tudi neke omare od mizarjev, ki jih bodo donirali. Tako da bo družina, ki je tudi sama prispevala pomemben del v akciji, lažje zaživela v primernejših prostorih. Ker prej smo v bistvu živeli v zelo stari hiši, v eni sobi. Imamo v bistvu dve mali hčerki, ena je zdaj prvošolka in v bistvu ne moremo zagotoviti prostora, kjer bi se lahko normalno igrale, učile in tako naprej. Zaradi podpore dobrih ljudi bo lažje, sploh še, če bo Olga, sicer ekonomistka, našla zaposlitev. Seveda ob pogoju, da bo Sašo že samostojen. Vsem, ki so pomagali. Hvala. Ja, hvala.